doktor je povedal, da v študijskih letih ni pravzaprav nič slišal o slovenskem obrobju v smislu knjižnega jezika, marveč samo o razvojni liniji osrednjega slovenskega prostora. Je bilo takrat jasno, tudi jaz sem to, samo to slišala kot študentka in spominjam se, ko sem za disertacijo zbirala korpus besedil z vsega slovenskega prostora, ne samo tako imenovani krajinski, ampak tudi prekmurski, vzhodne štajerski in koroški, sem šla v rokopisni oddelek iskat pač določene knjige. In vem, da sem šla, ne vem, kako se je pisal ta gospod, bil je eden od važnih strokovnjakov rokopisnega oddelka in sem ga vprašala, ali bi lahko si sposodila Evangelija in listove Tomaža Krempa, vzhodnoštajerskega pisca iz prve polovice 19.